Rokester je glasbeni projekt godalnega orkestra Stična, ki deluje v okviru kulturnega društva Stična in katerega v večini sestavljajo nekdanji in sedanji mladi in nadobudni učenci glasbene šole Grosuplje. V sodelovanju s številnimi drugimi glasbeniki na odru zaživijo rock hiti različnih svetovno znanih ustvarjalcev.
Vse ima to vse napisam, koja igramo, ne? Tudi, da bo slišal še neki v naši izvedbi Megadeth. Thank you.
much more from the heart. Forever just who we are. No, nothing else matters.
story goes. You gotta put on a show. You gotta be all they want you to be. You gotta make a belief. So if you're thinking of shit, that means that you got something to say. Thank you.
Teh trdih ritmih se bomo počutili malce pusi, ampak se ne damo. Imaš še kje čas, da ti go zamem, seveda. Eden mojih prvih komadov spohanih leta 2005 na ploščku z istim imenom Nejša. Z mano bo Tara Ahačič, potem pa seveda ostali. Gremo.
Jordan.